Ja, živijo. Zmatran sem, pač elektromagnetno sevanje, obstreljevanje z laserji, z zvokom, z svetlobo, s fotoni. Ne, ne spiš pač, ne. Včeraj po noč ob dveh, ali bilo pol dveh, danes po noč, danes smo 12. Kimavec 2019, so me ustreljali v glavo z laserjem. Tukaj gor. Ne. Pač profesionalci, ne. Zdaj gremo naprej, da vam razložim, kako to zgleda. Kako to zgleda, ne. Zakaj vem, da je bil to laser? Zato, ker zaslišiš pisk v ušesih. Zakaj je v Sloveniji toliko možganskih kapij in srčnih kapij? Zato, ker NASA, NATO obveščevalci pobijajo Slovence z laserji. Ti laserji so montirani na telefonih. iPhone 6. To je ima vsak lahko bumbar, ki ima čas, ne, ki je zločinc, ki se proda za Jurija. In nas pobijajo, nas Slovence. Brezdomce so vse pobili. Ta, ki zelo snema, je te zadnji preživeli, ne. Joze. Jon. Jezuel. Suntion. Obadva sva žrtva, ne, teh psihopatov. To je na svetovni red. Pobiti vse. No, nas ne bojo pobili, ne. Se pravi, napad po noč, seveda, ne, sam eden, ne. Jih je bilo več. To je 50 let stara vojaška tehnologija. Reče se je Silent Weapon for Quiet Wars. Deborah Tavares. Predvsej v tem pisala. Pač znam angliško, ne. Vem. Vem, vidim in izkusil sem na svoji koži. Kako se branite pred laserji? Ne morate se braniti. Ne morate se braniti. Ni imamo orožje, da bi se branili, ne. Pač oni se grejo hunting games, ne. In včeraj smo se vozili po avtocesti, 2 uri. In skozi so bili v avti in z avti ven so streljali, so se vozili. Spredi, zadi, pokonih je bilo. In ko to zgleda? To zgleda tako, da ti začnejo glava boleti tukaj zadi. Rataš za span, ne. Srce ti začne razbijati, če te v srce, ne, tako, tu, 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 tu. Špika te, ne, to so laserske poškodbe. A! Ne, to delajo. Srčnih infarktov v Sloveniji ni. To so atentati z laserjem. Atentati z laserjem. Kdo to dela? To dela SOVA, Slovenska obveščevalna služba, v sodelovanju z CIO, NASO in NATO-om. Sodelujejo vsi. Policija, vojska, redarstvo, sodstvo, sociala. Vsi. Vatikan je pa ukazal to. Zaključen film. Vse sem vam povedal. Evo, še enega.